Na kmetiji Globevnik, sicer znani prašičarejski kmetiji, je prišel tudi čas za delo v gozdu. Na rahlo nagnjenem terenu je prišel čas za spravilo velikega hrasta. Rastišče je dobro, zemlja globoka in vnaprej smo ugibali, koliko let nam bo razkril ta hrast. Gozdarska klupa nam je najprej razkrila debelino 81 cm. Glede na debelino in višino smo ocenjevali starost hrasta in mu presodili 150 let. Gospodar je še predno vzel roko motorno žago, določil smer pada debla. Po določeno predno smer je zarezal v deblo in iz debla odstranil zareznino. Drevo je raslo, rahlo nagnjeno v smer podiranja. Tudi krošnja je bila bolj košata z iste strani. Takoj, ko gospodar dobro zarezal v zadnjem delu debla, je le to zgubilo ravnoteže in padlo točno naprej določeno smer. Gospodar Globevnik ima končane vse tečaje varnega dela v gozdu in svoje znanje tudi redno obnavlja. Pri delu vedno uporablja vso varnostno opremo, čelado z zaščitnim vizirjem, zaščitne čevlje z jekleno kapico, protivrezne rukavice, hlače in jakno. Pred pričetkom dela je bil zelo miren in se dela lotil preudarno. Ko je deblo obležalo na gozdnih tleh, je bilo potrebno odstraniti še manjše vejevje in bršljan. Posebej pozorno se je gospodar lotil tudi krojenja debla. Do prvih večjih krčastih delov je deblo merilo dobrih 8 metrov. Tukaj se je orjaka tudi razpolovilo. Tako, kot je gozdarska klupa pokazala že na začetku, je imel hrast pri tleh 81 cm. Na koncu prvega dela pa 75 cm. Tudi drugi del je imel enako dolžino kot prvi, le da je na vrhu meril 45 cm. Gospodar se nadeja zelo dobre cene za prvi kakovostnejši del, saj je bil ta skoraj brez napake in grč. Drugi del, kjer je bilo nekaj večji grč, pa bo imel zagotovo nižjo ceno. Tako je, ko je bilo deblo očiščeno, se ga je še enkrat premerilo in izračunalo skupno prostornino. Oba boljša kosa debla skupaj sta imela 7,7 kubičnega metra lesne prostornine. Vrhnji del debla in vejevje krošnje bodo razžagali v drva, teh pa bo skoraj za 10 kubičnih metrov. Nakladalna roka gozdarske prikolice sama ni zmogla nakladanja tako težkih kosov debla. Teža je bila prevelika, zato je gospodar že vnaprej predvidel pomoč strani sprednjega nakladalnega viličarja drugega traktorja in kmalu sta oba masivna dela obležala varno na prikolici. In kot se spodobi na koncu takšnega dela, smo skupaj prešteli tudi letnice hrasta, ki so pokazale, da je to drevo raslo vso dobo zelo enakomerno in doživelo okroglih 100 let.